rečemo, da je bila sladka kraljica. In Karolina Kobal bo promovirala Pinelo. Za Pinelo pa pravijo, da je blago vino, kjer poboža grlo. In tako smo imeli do zdaj sladko kraljico in zdaj naprej bomo imeli blago kraljico. Gospod minister, veliki kancler, prosim, da jo pospremite na oder. Vemo, da je ministrsko in direktorsko delo težko, ampak bistveno težje je kronanje sploh vinskih kraljic. Ko bi si vi predstavljali, kako naporno je to, bi sočustvovali, ampak mislim, da nam bo vendarle uspelo, če ne drugače, vsaj s Karolinino pomočjo, ki bo poskušala lastnico zatakniti za šop svojih last tako, da resnično se ne bi zgodilo, da bi krona padla z glave. Nič se dotika. Recimo, da jo imamo slovesna zaprisega. In prav zaprisega je dejanje, ki ga moramo opraviti za to, da bo vse skupaj tudi držalo. Torej, ponavljate, prosim, za mano pa v mikrofon. Jaz pa ime. Jaz, Karolina Kobal. Slovesno sprejemam veliko čast služenja ugledu slovenskega vina. Slovesno sprejemam veliko čast služenja ugledu slovenskega vina. Kot 13. slovenska vinska kraljica. Kot 13. vinska kraljica Slovenije. Nazdravljamo torej v čast 13. slovenske vinske kraljice, slovenskih vinogradnikov in vinarjev ter vseh, ki smo danes tu se zbratli, ker dobro v srcu mislimo. Slovencem prinašam sporočilo, da pri vsakem kozarcu, ki ga pijejo, s katerim nazdravljajo, naj se spomnijo, koliko dela, koliko truda in koliko ljubezni je bilo vanj vloženega. Od trsničarstva naprej do kletarja. Pa sicer, kaj pričakujete, koliko dela, kakšno vlogo, kaj vidite v tej kroni in poslanstvu? Ja, mislim, da bo leto kar zahtevno. Obljubljajo mi ogromno nastopov. Vem, da bom mogla vložiti veliko energije in časa, vendar si pričakujem, da bom tudi veliko dobila nazaj, prav te pozitivne energije in veliko poznanstev. Prejšnja kraljica je imela traminec, vaše je nekoliko bolj suho. Kaj je značilno zanj? Pinela je avtohtona sorta vipavskega vinorodnega okoliša. Ja, značilno boste sami poskušali, a ne? Pokušali?